кръг-корак. Come on. Наредим вдих. Издих. Ще вдих. Издих. Ще заднич. Само гремо. Корак за стик. Роке включима. Четири, три, два, па само дамо ногу рахна назад. Назад. Дори не треба девать душевно. Само смери мою бойку не на равност. Рахо покрчим колено. Колено греба смери. Проти прстом. Шамала. Zadnje štiri, tri, dva, en korakaš. Gremo tek. Vidnemo pete malinkost višje. Za lažjo varianto samo dvigujemo nogo. Za težjo tečemo. In odmik. Štiri, tri, dva, samo korak do tik. Narazen skupaj. Damo nogo. Zaj, nazaj, nazaj. Zadnje štiri. Toliko, da se ogreješ. Tri, dva, en odmik. Še odmik. Pa gremo samo v tik. Dvignemo pete gor. Vključimo roke. Stojimo čim bolj poravnano. Ne podržati nazaj. Lažja varianta. Samo dvigujemo peto navzgor. Zadnje štiri. Tri. Dva. Dobra, stopimo malo posvirše, naredimo vdih, izdih, še vdih, izdih, zadnjič. Gremo samo rahno na vstop, dvigneš gor, na vstop, in gor, vdih, izdih, gor. Zadnje dva, zadnjič in sprostimo. Stopimo z eno nogo naprej, samo rahlo. Se spustiš na vzdol, vigneš roke na vzgor in sprostiš naprej. Razdigneš. In sprostiš. Pazimo, da imamo stopala poravnana. Še naprej. Gor. In sprosti. Zadrži. Samo rahel zasuk. Izdih. Torej preko kolena. Izdih. Izdih. Zadnji štiri. Tri. Dva. In sprostimo. Pripravimo drugo nogo. Samo potisnemo boke rahlo naprej.
Digneš roke in razbremeniš. Naprej, digneš roke in razbremeniš. Spet, stopala v ravni. Zadnjič, zadrži preko kolena. Izdih, čisto razsuk. Zadnjič in sprostimo. Samo počasi. Se spustimo na vzdol. Vdihnemo. Izdih. Dvigneš gor. In poloviš naprej. Gor. Naprej. Gor. Še zadnja dva. Spustiš na vzdol. Zadrži. In še zadnjič zadrži spodaj. Malo razbremeniš. In dvigneš nazaj. Na vzgor. Samo korakamo. Ali pa gremo v lahek tek. Še malo. Toliko, da potrošim puls. Zadnje 4, 3, 2, samo dotik kolena. Gore, gore. Lahko delamo bolj počasi, če želimo lažjo varianto. Oziroma gremo hitreje, za težjo. Samo dotik. Pa dodamo dotik pete. Torej še težja varianta. Nogo dvignemo malenkost višje. Zadnje 4, 3, 2, pa izmenično. Koleno, peta. Koleno, peta. Še koleno. In peta. 4, 3, 2, in sprostiš. Samo korakaš. Ali pa gremo še enkrat v tek. V naslednjem delu sledi samo odmik na stran. Torej, lažja, samo odmik. Nič drugega. Če želimo težje, lahko prekrižamo zadaj. Samo prekrižaš. Še. Če želimo še težje, na koncu dodamo rahel skok. Zadnji sklop. Še malo. 4, 3, 2, evo, in korakamo, ali pa gremo tek. Zadnja vaja. Šli bomo čisto počasi v počep z dotikom. Lažja varianta. Samo navzdol, gor, navzdol, gor, navzdol, gor. Če želimo težje, navzdol, skup, navzdol. Lahko tudi izmenično roke. Še malo. Torej, lažja. Ali težja. Zadnje 4. 3. 2. Zadnjič. In sprostimo. Malo se nadihamo. Za naslednji sklop vaje bomo potrebovali brisačo. Zdaj, če jo slučajno nimate, lahko se vaje izvajate tudi brez. Zložimo jo približno toliko, tako iztegnemo roke, sledi nekje v širini ramena. Samo dviguješ roke gor, gor. Izdih. Pa kar probamo, kot bi brisačo želeli potegniti narazen. Roke aktiviramo. Izdih. Izdih. Gor. Gor. Gor.
Gremo zraven v počep. Počasi spuščaš v počep, dvigneš roke in odložiš do polovice. In greš. Počep. In do polovice. Gor. Gor. Še malo. Izdih. Udih. Še malo. Zadnjič. In sprostimo. Stresamo. Lažja varianta vaje. Nogo daš nazaj. In gremo čisto rahlo na vstop. Trčiš, se spuščaš na vstop in dvigneš nogo gor. In ponoviš, kot bi hoteli. Brisačo, obrat in stal. Težja varianta. Probamo dati brisačo za koleno. Pritegnemo nogo k sebi. Gremo počasi na vstop, se probamo dotakniti tal in dvignemo gor. Na vstop in gor. Na vstop in gor. Dolg izdih, skoraj vdih. Zadnje štiri. Tri. Dva. Zadnjič. In zamenjamo. Druga noga. Torej, lažja varianta, nogo damo nazaj in gremo na vstop in dvignemo gor. Na vstop, pazimo tukaj, da ne naredimo tega, ampak da imamo hrbet ves čas poravnan. Težja varianta, brisačo damo za kolena, pritegnemo, da zadržimo in gremo tukaj. Dotik in gor. Dotik in gor. Dolg izdih. Udih. Zadnjih pet. Štiri. Tri. Hrbet ostane poravnan. Dva. Zadnjič. In sprostimo. Dobro. Lahko tudi izkoristimo. Brisačo za. Če nam je preveč vroče. Gremo samo počasi v široki počep, zadržimo tukaj, stegnemo roke naprej, rahel zasuk, izdih, izdih. Probamo se sukati od pasa na vzgor. Brisačo še vedno držimo daleč narazen, preaktiviramo roke, če želimo težje, gremo nižje. Izdih, pazimo na hrbet, izdih. Izdih. Kolena v smeri proti prstom in sprostimo. Gremo v položaj na vse štiri. Zdaj, da ne bo pretrdo pod koleni, si lahko malenkost tudi zrolamo blazino ali pa podložimo brisačo. Pazimo, da imamo kolena nekje pod kolki, roke pod rameni. Pazimo na aktivni dvig, torej ne biti spuščeni na vstop, ampak probamo skozi držati aktiven položaj. Medenica je v neutralnem položaju, to pomeni, da je ne potiskamo naprej, da je ne potiskamo nazaj, ampak najdemo tisto zlato sredino, torej da smo čim bolj neutralni liniji. Glavo potiskamo rahlo naprej, stabiliziramo, rahlo stisnemo trebušne mišice. Lažja varianta vaje, probamo se ne nagibati na noben bok, samo eno nogo. Počasi dvigneš gor. Izdih. In vdih. Izdih. In vdih. Izdih. Če želimo težje, lahko zadaj za koleno podložimo brisačo in gremo tukaj. Izdih. Izdih. Torej, ne se usločiti, ne dvigovati glave, ampak ostanemo skozi v isti liniji. Zadnje štiri. Izdih, tri, dva in zamenjaš, druga noga,
prostor ali brez brisače ali pa preprimemo zraven. Izdih, zadnjih šest, pet, štiri, tri, dva in sprostimo. Lažja varianta vaje. Brez brisače, rahlo odmakneš nogo. Tu pazimo tudi, da se ne naslonimo na sprednji bok, samo noga na stran. Težja, spet podložiš brisačo, roke damo pod ramena in gremo. Izdih, gore. Izdih, tu ni važno, kako visoko gremo, torej ni važno, pridemo do vrha, pa se naslonimo na bok, probamo skozi ostati v čim bolj stabilnem položaju. Štiri, tri, dva in zamenjaš. Druga noga. In greš gor. Izdih, izdih, torej ne se nasloniš na nasprotni bok. Zadnje štiri, tri, dva in sprostimo. Razbremenimo za trenutek. Stegnemo noge, stegnemo roke, zadržimo. Probamo podaljšati diagonalno. Stegnemo nasprotno roko, nasprotno nogo. In zamenjaš. Druga stran. Še zamenjaš. In sprostimo. Ukrčiš eno nogo preko. Zadržiš. Počasi pokrčiš spodnjo, lahko zadržimo tukaj ali jo zapeljamo višje, prignemo pod kolenom in zadržiš v raztegu. Ves čas probamo biti čim bolj sproščeni, ne stiskati mišic, začutimo razteg preko boka, pokrčene noge. Krčiš. Odložiš, iztegneš in zamenjaš. Prekrižaš, zadržiš za trenutek. Pokrčiš spodnjo. Ponovno lahko zadržimo tukaj. Ali če želimo težje, dvignemo gor. Damo kolena na stran. Roki stignemo kontra. In zamenjamo. Damo kolena na drugo stran. Se obrnemo rahlo v nasprotno smer. In sprostimo. Gremo počasi v položaj na trebuhu. Dvignemo gor. Zadržimo v raztegu. Če nam je to previsoko, lahko stanemo nižje. Spustimo nazaj na vzdol. Pritegnemo eno nogo. Zadržimo, ne stiskati stegenske mišice, probamo stati ves čas čim bolj sproščeni. Samo zamenjamo.
Druga noga. Zadržiš. Miriš se, sproščeno dihaš. Odložiš. Gre gor. Se usedemo nazaj, zadržimo v raztegu. Podaljšamo eno roko skozi. Zamenjaš. Druga roka. Sprostimo. Gremo na vse štiri, raztegnemo navzgor, izdih in usločiš. Udih. Še izdih. In udih. Izdih. In udih. In sprostimo. Dvignemo gor. Damo eno nogo naprej, rahel predklon. Začutimo razteg v zadnjem delu, samo zadržimo. Zamenjamo. Druga stran, druga noga. Rahel se predklonimo naprej. Zadržiš. Greš naprej. Sprostiš. Samo podaljšamo naprej. Razteg preko kolka. Stopalo je nekje pod ramenom. Hrbet ostane poravnan. Samo zadrži. In zamenjaš. Druga noga, torej daš naprej, raztegneš in zadržiš. Sprostiš. Se počasi dvignemo gor. Damo glavo naprej. Na stran. Na drugo. In sprostimo. Potegnemo roko k sebi. Zamenjamo. Druga roka. Damo nazaj. Raztegnemo. Torej spet ne stiskati. Probamo se čim bolj sprostiti. In zamenjaš. In sprostimo. Naredimo še vdih. Izdih. Še vdihneš. Izdihneš. In še zadnjič. Vdihneš, skleneš in se zaplaskaš. Hvala lepa. Upam, da je vam bila vadba všeč in da se vidimo ponovno naslednjič. Če pa želite biti obveščeni tako o naslednjem terminu vadbe, pa se samo prijavite na naš YouTube kanal.